Pozdravljeni, moje ime je Faris Mujđinović, sam profesor i specijalist ginekologije i porodništva. V prejšnjem videu sam razložil, zakaj je rotem diagnostična preiskava tako uporabna v klinični porodniški praksi. In si ta video lahko gledate, če kliknete jezikček zgoraj. V tem videu bom razložil, kaj pravzaprav je rotem in kako ta diagnostična preiskava deluje. Beseda rotem je v bistvu skrajšava, sestavljena iz dveh besed. Rotacijska tromboelastometrija. Ti dve besedi opisujeta štiri različna pojma. Rotacijo ali vrtenje, strdek ali tromb, elastičnost ali pa trdota in merjenje. Z drugimi besedami, samo ime opisuje, kaj počne preiskava. Z rotacijo meri elastičnost pridobljenega tromba. Za boljše razumevanje se lahko poslužimo analogije kuhanja oziroma priprava sladkih krem. Če mleko dodamo prašek za sladko kremo, vklopimo mešalnik in se metlice začnejo vrteti, se na začetku ne bo nič zgodilo. Mleko bo še naprej ostalo tekoče. Le počasi, iz sekunde v sekundo, se mleko začne spreminjati, postaja gostejše in gostejše, tako da je na koncu lahko tako trdo, da ustavi metlice in ni možno nadaljevanje vrtenja mešalnika. Če v trdo maso dolivamo mleko še naprej, masa potem iz trde osnove se spreminja v bolj tekoče, postaja bolj elastična in metlice se začnejo ponovno vrteti. Če pa nadaljujemo z dodavanjem mleka do takšne količine, da postaja vsega preveč, potem se struktura mase toliko spremeni, da postaja tekoča kot na samem začetku kuhanja. Na podoben način poteka tudi rotem preiskava. Mešanico mleka in prahu za sladko kremo lahko razumemo kot odvzeto kri porodnice, nastalo trdo maso, pridobljeno kremo, pa lahko razumemo strdek, ki bi nastal pri mešanju materine krvi. Če si mešalec predstavljamo v obliki ene palčke, ki na svojem koncu ima senzor za registracijo premikanja, lahko se premikanje te palčke v snovi, v konkretnem primeru krvi pri rotemu, lahko tudi grafično zabeleži. Čim trša je masa, bolj se palčka premika. To pa se lahko registrira in grafično zabeleži kot večji odstop od nulte pozicije, ko palčka miruje. Z opisanim načinom rotem preiskava ocenjuje medsebojno delovanje in usaglašenost elementov v krvi, ki so vsi aktivni pri nastanku strdka. In ne samo tistih elementov v plazmi, kot dela preiskava koulogram, ki ocenjuje samo en del procesa nastanka strdka. V osnovi lahko rečemo, da rotem preiskava ocenjuje tri lastnosti strdka. Proces starevanja krvi, trdost strdka in njegovo razpadanje čez čas, oziroma fibrinoliz. Protrombinski čas in aktivacijski parcialni tromboplastinski čas ocenjujeta v plazmi intrinzično in ekstrinzično podkoagulacije in pri tem ignorirata vse druge elemente, ki so ključni pri nastanku tromba v celotni krvi. Zdaj, ko poznamo osnovni princip delovanja rotem preiskave, se lahko osredotočimo na načine zapisa njegovih rezultatov in predstavitve v kliničnem delu. To bomo pojasnili v naslednjem videu.